Zdaj pa kar nadaljujemo z naslednjim gostom in sicer je z nami Željko Kermajer. Željko Kermajer je inovator in uspešen direktor podjetij ForWeb in Filip. Kot idejni vodja ekipe Filip je na tržišče lanciral najboljšo digitalno rešitev na svetu v kategoriji inkluzija in opolnomočenje. Je tudi ustanovitelj portala Stop neplačniki, s katerim se bori proti plačilni nedisciplini. Verjamemo, da tudi to je nekaj, kar spada v kolibi. Lepo pozdravljam, Željko, dobrodošli. Odpiram prostor za vaše besede, za vaš prispevek. Ok, super. Jaz pa imam PowerPoint. Si lahko predstavljate internet brez slik? Ne? Znanje celotnega človeštva je danes dostopno na internetu. In večina tih informacij je v obliki slik, v obliki kart, grafov. In problem je, da slepi in slabovidni do teh informacij nimajo dostop. In ker živimo v informacijski družbi, informacija pomeni znanje, znanje pa je nujno potrebno za uspeh. In slepi so tukaj izključeni. In to ustvarja en velik prepad med slepimi in videčimi. In ta prepad se kaže v slabši dostopnosti do izobrazbe, do službe, v socialnem življenju in isto pri zabavi. In to je to, kar na Filipu želimo spremeniti. Zdaj, preden vam razložim, kaj je naša rešitev, kako to deluje, bi vam rad pojasnil, kaj je to taktilna slika. A mogoče kdo ve, kaj je taktilna slika? Ti veš, dobro, Lenka ve. Tukaj gori je ena slika tega. Taktilna slika ali tipanka je slika, ki se jo vidi oziroma čuti s prsti, je izdelana v obliki reljefa in po možnosti uporablja še različne teksture oziroma različne materiale. Z Filipom, svojo tehnologijo je omogočil nastanek digitalne taktilne slike. Skratka, pred Filipom digitalne taktilne slike niso obstajale, ker jih nisi mogel prikazati na ekranu. Zdaj bi vam prvi pokazal en krajši video, da boste vedeli, za kaj se gre. Malo je bila kvaliteta, ne vem, če računalnik je to hiter, ne. Ampak ja, da ste dobili občutek, kaj je. Skratka, te nove digitalne taktilne vsebine prinašajo kompletno nov svet na področju slepih in slabovidnih in tudi ustvarja en nov standard, kako predstavljati te taktilne vsebine. Zdaj, da vam pojasnim, kako Filip deluje. Filip je standardna tablica, na kateri je tale posebna reljefna mrežica in noter je posebni softver. In namen te reljefne mrežice je, da omogoča orientacijo na sicer ravnem zaslonu. Se pravi, s pomočjo nje uporabnik natančno ve, kje in kako se njegov prst giblje. Po drugi strani, touchscreen oziroma ekran na dotik občutljiv spremlja premikanje prsta in software po drugi strani pa sproža potem različne dražljaje. In te dražljaji so različne vibracije, različni zvoki in govor. In zdaj, ko oseba, uporabnik spremlja vse te dražljaje in istočasno se zaveda, kje se njegov prst giblje, v možganih uporabnika nastane slika. Glede na to, da Filip dejansko uporablja vse te dražljaje,
Poleg tega pa še kaže sliko, skratka tudi vid, del vida lahko uporabiš. Dejansko mogoče eno multisenzorično, pa veččutno dojemanje vsebine. In študije so pokazale, da če predstavljaš neko informacijo in če je angažiranih pri tem več čutil, si jo človek hitreje, bolje, enostavneje zapomne, prej dojame, prej se nauči. Zdaj, naša, to je to, kar imamo mi narejen. Zdaj pa naša, bom rekel, vizija, tist, kar želimo narediti naprej, ne, je pa tole, to je pa ta rešitev. Želimo postvariti ekosistem. Ekosistem, v katerem bodo nastajale te digitalne taktilne vsebine in katere se bodo delile med deležniki. In ta ekosistem bo združeval slepe ljudi, starše, slepih otrok, javne inštitucije, učitelje in pa seveda ustvarjalci vsebin. In tak ekosistem lahko realiziramo z digitalno tržnico, ki se imenuje Philips Open Platform, tako jim smo jih dali, skratka Philips odprta platforma. To je podobno kot kar Google Play, če poznate, a ne pač sam da je za slepe. Zdaj, na ta način bodo slepi dobili dostop do velike količine kvalitetnih vsebin. Poleg tega bo ta rešitev omogočila tudi hitro deljenje in širjenje dobrih praks in novih vsebin, novih spoznanj. Po drugi strani bo pa ustvarjalcem vsebin odprla dostop do trga slepih. Istočasno se bodo na ta način zoblikovale tudi neki standardi, kako se delajo kvalitetne taktilne vsebine, digitalne taktilne vsebine in pa mi bomo tukaj pomagali še na ta način, da bomo zgradili orodje, s katerim bodo lahko potem ustvarjalci vsebin te vsebine tudi enostavno ustvarjali. Zdaj, tukaj piše konkurenca, v bistvu je pa, ta pravi naslov bi bil lahko, kakšno je trenutno stanje na trgu, v bistvu, ne, to želim povedati. V bistvu, če odzamemo Philips, rečemo, ok, damo Philips, recimo ga ni, kaj pa je drugega možno, s čim lahko slepi zdaj čutijo digitalne slike? Kaj oni imajo, kjer je tehnologija manj na voljo? Prva stvar, ki jo slepi uporabljajo, je bralnik zaslona, screen reader. Ne, oni preskakujejo slike, oni ne berejo slike, ne obstajajo, oni berejo tekst, ki je nekaj. Nekateri imajo povezavo z umetno inteligenco, pa lahko recimo pišejo, kaj je na tisti sliki. Potem imamo embossed print, to je reljefni tisk. Reljefni tisk je zahteva pač posebne tiskalnike, poseben papir ali pa folijo se to tiska, zadeva je draga, ni mobilna, pa zahteva predpripravo videče osebe, skratka niso samostojni pri tem. In enako velja tudi za 3D tisk. Potem pa naslednja stvar so pa teli grafični brajlovi displeji, to je ta napravca čist na vrhu, kjer tako fizično van čepki pride. In zdaj pri teh napravah je največji problem to, da so drage, pa to so desktop naprave, so velike, ne moreš jih nositi okoli, koliko lahko, ne vem, tablico pa telefon. Cena recimo ene take naprave je 30 tisoč evrov. Toliko dostopnosti. Zdaj, v primerjavi z vsemi ostalimi izdelki je Philips edini, ki omogoča, da slepa oseba lahko zazna sliko, istočasno je dostopen, mobilen, omogoča multisenzoričnost in pa slepa oseba ga lahko popolnoma samostojno uporablja. Zdaj, stanje v svetu je tako, da je na svetu 253 milijonov slepih in slabovidnih in pa neke študije kažejo, da se bo to število ljudi potrojilo do leta 2050. Pretežni del slepih je starostnikov, starejših skratka od 50 let. Ja, pa gledaj, to se jaz temu približujem, mi ni všeč beseda starostnik. Dobro, tukaj je nekaj naših dosežkov, skratka, kaj smo do zdaj naredili.
Filip je preveden v 6 jezikov, v 3 dodatni jeziki so v fazi prevajanja. Imamo 5 distributerjev, 8 partnerjev v fazi raziskave trga, sodelujemo z 2 velikimi globalnimi playerji na področju asistenčnih tehnologij. Zelo pomembna stvar, naredili smo pilotni projekt na muzeju, kjer smo Čebelarski muzej, kjer smo pretvorili prvo sliko v digitalno taktilno sliko. Zlepi so bili tudi tam testirani, zelo pozitivni odzivi. Imamo tudi druge muzeje zdaj, ki to naročajo. Ne? Tako da, izdelali smo brezplačno izobraževalno igro, ki je brezplačno dostopna na Google Playu. Namen te igre je, da se slepi naučijo, mislim, lahko igrajo na slepi ljudeči, tako da si lahko rekli gor, pa probate. Namen je, da se naučijo spretnosti, ki so pomembne pri uporabi Filipa, se pravi, da zna razpoznavati med različnimi vrstami vibracij. Tukaj je, to smo mi, a ne, to je naš tim, tukaj so neka priznanja, tega smo kar veliko dobili. Zdaj, najpomembnejše so, da smo najboljša digitalna rešitev na svetu iz področja inkluzije in opolnomočenja, da smo najboljša evropska socialna inovacija, pa UNESCO nas je razvrstil seznam 150 inovacij, ki bodo spremenile svet na bolje. Zdaj pa tale del sodelovanja, še nekaj malo svoje, naše izkušnje pri tem. A ne, zdaj, da smo prišli tukaj, kjer smo, zdaj v tej trenutku je bilo potrebno veliko enega dela, znanja, kapitala, ampak predvsem je zelo pomembno sodelovanje. In to sodelovanje tako znotraj ekipe v podjetju, kot tudi znotraj ekosistema. In to sodelovanje znotraj ekosistema je izziv. Pa pri tem ne mislim na sodelovanje z slepimi in slabovidnimi, zato ker sodelovanje z njimi je v bistvu enostavno in v bistvu zabavno. Namreč slepa oseba tako je videti, kaj so prednosti Filipa, tako da v bistvu sodelovanje bazira pol na tem, da nekak vidiš, kaj so njegove potrebe in pa izboljšuješ to uporabniško izkušnjo. Tako da lahko rečem, da zdaj sodelovanje recimo z slepimi otroci, njihovimi starši je že preraslo v neke vrste prijateljstva. Drugače je pa z sodelovanjem z drugimi deležniki v ekosistemu. Tam pa zadeva zna biti bolj zahtevna. Mi smo na začetku naivno mislili, da vsi, ki delajo za slepe, delajo v njihovem najboljšem interesu. Da delajo tist, kar najbolj za slepe. Pa se je izkazalo, da zdaj Filip je neka konkurenca nekaterim deležnikom. Potem nekateri drugi deležniki imajo poslovne modele, ki so že trajajo, ne vem, desetletja in se niso spremenili, inovirali, so skozi isti, a ne? In Filip predstavlja njim eno veliko spremembo v tem poslovnem modelu. No in taki deležniki nas zavračajo oziroma nas nekako skušajo tudi ovirati. Zdaj, mi pa poskušamo najti tudi sodelovanje tudi z njimi. Se mi zdi, da je zelo pomembno tudi z njimi najdemo sodelovanje, tudi z njimi sodelujemo. Zelo pomembno za nas je bilo, ko smo začeli spraševati pravo vprašanje, ko smo dejansko rekli, aha, in začeli slediti pretoku denarja v ekosistemu. Takrat, ko smo temu začeli to raziskovati, smo ugotovili, zakaj nas nekateri deležniki zavračajo, kakšni so njihovi pravi dejansko motivi v zadnji. In ta pretok denarja ugotoviti pa ni lahko, to je kar moram treba delati, še vedno delamo na tem. Stvari niso transparentne tukaj. Je pa to nujno potrebno, če želiš preživeti pa napredovati. Po drugi strani, tudi ko imaš izdelek že na trgu, je sodelovanje zelo pomembno, sodelovanje v smislu seveda z uporabniki, da zajemaš njihove povratne informacije, da lahko izboljšuješ izdelek, postajaš bolj konkurenčen in pa seveda z ostalimi deležniki v tem ekosistemu, z ostalimi podjetji, spremljanje, kaj oni delajo, videti, kako povezati, umestiti Filip v to, kar že obstaja, da izboljša boljšo uporabniško izkušnjo ali skupi z drugimi izdelki in to spet pripelje do sodelovanja
In ta del je zelo pomemben. Zdaj, tukaj na koncu dopovem še to, da če bi me zdaj vprašali, ko smo vse tole prehodili, tole pot, vse to znanje, ki smo ga zdaj že nabrali, pa ne da vse vemo, ne, sploh ne, še ful veliko se moramo naučiti, še ful nas veliko čaka. Ne. Da bi se vprašal, a je to vredno, glede na vse in težave in uspone pace, ki so bili, je moj odgovor, da, je. A bi naredil to še enkrat? Ja, bi. Edino, kar bi poskušal, to narediti prej. Ne, še prej. Tako da jaz upam, da bo tole, kar sem zdaj povedal, da če ima kdo kakšna svoja ideja, da je želi narediti, da ga bo to motiviralo, da jo spele do konca, ker s tem lahko polepša dan ali pa celo življenje nekomu drugemu. Če pa je nekomu všeč to, kar sem jaz povedal, Filip, pa bi se tukaj videl, lahko kako pomaga, ker imamo cel kup nekih izzivov, ki nas čakajo zdaj pa v prihodnje, je pa tudi dobrodošel, da se nam pridruži pa se povežemo. Drugač pa jaz imam tale Filip tukaj, tako da na koncu lahko prijete k meni pa ga tudi probati. Hvala. Najlepša hvala, gospod Željko. Sem ravno hotla reči, da mogoče pa tu eno misel pustimo, lahko eno vprašanje damo kratko, da bomo tako, ampak izvolite. Tip je neka lastnost, ki je tisti, ki smo videči pa slišeči, nekako ne razvijamo čez življenje. A se že kaj ve, kako se bomo bolj, kako bomo stari, pa recimo ne bomo videli, kako bomo pa razvili to, da bomo filmi vzlop uporabili. Tle je že kakšna izkušnja. Recimo, če je nekdo skrbel, zdaj kot odrasel, ne, pa je prek tega, a je v bistvu to nek čas, se ve, koliko časa on bo sposoben to s tipom. To sliko stvar, ki pravi. Zdaj, prav natančno take informacije odgovor na to nimam. Lahko povem izkustveno, imamo tudi v podjetju zaposlenega fanta sodelavca, ki je nekaj, mislim, da imam 3 leta še bez slepa, nekom, kot je oslepel kasneje. In zna uporabljati. Stvar izkušnje, ki jih imamo z uporabniki, je to, da začneš enkrat uporabljati, seveda del časa uporabljaš, bolj ti postane, bolj čutiš te razne fine spremembe, ki jih te rtljaje, ki jih naprava imitira. In to je s Filipom je podobno kot z inštrumentom, ki me vprašala za klavir, kad se ukupaš klavir, pa nisi še pijanist. Ne, koliko časa rabiš, da znaš nekaj igrati? Rabiš nekaj časa. Ne. Tako, bolj ko uporabljaš, bolj ko se s tem ukvarjaš, bolj ko čutiš te stvari, ne. To je plastično služnjavno, tako se pravi, ne? Zato, ker sem jaz... Super, zdaj pa mogoče ja. Bi prvi prišparali še za debato, malo na koncu, če lahko, pa odpremo zdaj prostor še naslednji gosti. Vsekakor pa zelo, bom rekla, odličen izziv in nov vidik, nova perspektiva pri sodelovanju, zagotovo opolnomočenje in neka nova skupina ranljivih mogoče ljudi v družbi, ki prav tako želijo sodelovati, ki jih moramo vpeti v ekosistem in super input gospoda Željka. Hvala tudi za vprašanje.